Izvoli. Hvala lepa za besedo. Gašper Blažič iz Tednika Demokracije. Gospod Pahor, kako komentirate recimo rezultate zadnje javno mnenjske ankete Vox Populi, kjer velika večina, to se pravi nek okoli 78% anketirancov delo vlade ocenjuje kot neuspešno, samo 15% pa kot uspešno. Kaj nameravate ukrepati v zvezi s tem? Jaz sem zadnji, ki sem presenečen nad temi rezultati, napovedal sem jih v svojem inauguralnem govoru, zagleda, da me poslušalci niso dobro poslušali, pa so mislili, da sem to rekel samo kar tako. Točno sem se zavedal, kaj čaka vlado in mene in sem na to osebno pripravljen, pa mislim, da tudi vlada v celoti. Izvajamo politiko v času krize, ki mora biti opravljena, če naj se iz krize izvlečemo. So pa to seveda politične poteze, ki iritirajo zdaj eno, zdaj drugo socialno ali generacijsko skupino. Dregelni smo seveda v številne lobije ali v mreže, kot radi rečete v vašem časopisu, stopili na prste mnogim vplivnežem in prav gotovo se to pozna pri tem, da se ustvarja neko negativno vzdušje do vlade, ampak to je legitimno vzdušje. Jaz nisem prav nič zaradi tega razočaran, rad bi samo, da mi ljudje zaupajo pri eni stvari. To delo je težko delo, je odgovorno delo in delamo ga z prepričanjem, da bi rezultati tega dela obrodili sadove za veliko večino ljudi in ne za neko privilegirano manjšino. In prav zato, ker se mi zdi, da je vlada v teh dveh letih spremenila toliko stvari, ne zato, ker jih je spremenila tako malo, ampak ker jih je spremenila toliko stvari, ki so se nabrale v času tranzicije. Ker smo iz predalov povlekli toliko kostnjakov, ker smo stopili na prste mnogim lobijem in omrežjem, kot pravim, radi rečete v vašem časopisu. Zaradi tega so se seveda zganili mnogi kapitalski, politični in drugi, vplivi, ki so poskušali zamajati zaupanje v to vlado. To, da mi delamo naprej, ker jaz in moji kolegi smo pripričani, da delamo prav. In z takim nezaupanjem se srečuje tudi druge vlade, ki grejo po isti poti. Nismo v Sloveniji, veste, nič posebnega. Če se spomnite nekaterih slavnih novo izvoljenih predsednikov vlad ali držav in pogledate današnje rezultate njihove popularnosti, boste videli, da so natančno na istem. Ljudje niso dobro sprejeli njihovih odločitev, čeprav so jih prvič najavili, tudi jaz sem jih pred volitvami, ne? In drugič izvedli. In tudi mi smo jih. Ampak ravno to je seveda iritiralo ljudi. Ne? Tako da jaz mislim, da ob konsolidaciji javnih financ, povečanju konkurenčnosti, ureditvi trga dela in vseh drugih stvarih, ter ob dejanski uveljavitvi pravne države, kjer se bo okrepil občutek za, to, da se da za svojim lastnim delom in znanjem in trudom zaslužiti za dostojno življenje, da smo pred zakonom vsi enaki, da se vlada bori postaviti pravila, ki veljajo za vse enako, mislim, da se bomo počasi izvlekli iz te situacije in da bo do tega preloma prišlo. Ta hip me, moram povedati odkrito, najbolj seveda skrbi pokojninski zakon. Evidentno zakaj. Ni ga bilo lahko pripraviti, vlada je bila v dvomu, ali naj podaljšuje dialog z sindikati. Na koncu smo se odločili, da ga podaljšamo, vendar do tiste mere, dokler ima smisel, ko smo ugotovili, da ta dialog ne bo prinesel nobene dodane vrednosti, smo se odločili za odločno potezo, tisto, kar ste dostikrat vladi očitali kot njeno pomankljivost. Zaključili smo z pokojninsko reformo, se uvrstili v skupino držav, ki je pokojninsko reformo izvedla. Danes imamo zaradi tega boljšo bonitetno oceno, denar na trgu mednarodnem za Slovenijo cenejši, kot bi bil sicer, in naj ljudje imajo v vidu, preden bodo, če bodo odločali na referendumu dvoje. Ta reforma je reforma v njihov prid, ne v prid države ali privilegirane skupine ljudi v tej državi in ni napisana zato, ker so to zahtevali neki mednarodni forumi od nas, ampak ker so to notranje potrebe države. In drugič, s to reformo si bo Slovenija zagarantirala eno od referenc, ki jo pričakujejo tisti pa, ki ocenjujejo
bonitetno oceno države in s tem tudi ceno denarja za, za Slovenijo, od tega pa seveda živijo vsi, ki se ukvarjajo z gospodarstvom in drugi, da bo ostala ta nizka in da se bo Slovenija tudi ob koncu krize znašla na, na varni strani radarja. Mi bomo v nekaterih ukrepih, zdaj jih ne smem najaviti naprej, ker ni to moja pristojnost, govorili tudi na naslednjem svetu Evropske unije prihodnji petek. To bo gotovo odmevalo tudi v slovenski javnosti, kot rečeno gre za zaupno informacijo za enkrat in tisti, ki so pristojni za to, bodo že poskrbeli, da bodo dali to informacijo v pravem času, na pravem mestu. Prosim. Vesna?